ali pa kot delavec v podjetju, ki lahko dejansko pripomore k boljšemu delovanju podjetja in tako dejansko boljše deluje. So se vaše pričakovanja uresničila? Da, vsekakor smo se v sklopu kroška izvali mnogo teh izzivov, ki so pripomogli k našim samozavestnim in tudi razvijali naše sposobnosti komuniciranja in delanja z kupci. In drugo leto načrtujete še z obiskovanjem kroška? Seveda, saj so v polnem pričakovanju novih dogodivščin in izzivov, ki nas čakajo. Hvala, fanta. Zdaj bi pa besedo predala našim mladim glasbenicam. Mislim, da nas bosta zavrteli v taktih tanga. Tako. Zavoda Republike Slovenije za šolstvo pod okriljem oziroma financiranje iz evropskih socialnih skladov, ki naj bi pripomogel k dvigu bralne pismenosti in razvoju slovenščine v slovenskem prostoru. Po raziskavah je ta bralna pismenost pada oziroma je dokaj šibka. In zdi se mi, da je to projekt, oziroma cilji projekta so zagotovo dvigniti, pač razviti neke didaktične modele in pristope, s katerimi bi vplivali na dvig bralne pismenosti, kar je pa, se mi zdi, dodana vrednost tega projekta in ga razlikuje od ostalih, da zajame celotno vertikalo od vrtcev preko osnovnih šol do srednjih šol. Vanj je vključeno 59 vzgojno-izobraževalnih zavodov, 19 razvojnih šol, med katero sodi tudi naša šola, in 19 implementacijske šole. Skupaj s sodelovanjem fakultet, filozofske fakultete
Pedagoške fakultete v Ljubljani in v Mariboru, Pedagoškega inštituta, fakultete za računalništvo in tehnologijo, pa še koga se mogoče zdaj tako na hitro izpustila. Kaj si organizatori, pa tudi vi sama, nasploh učitelji, kaj se od tega obetamo? Ja, kot rečeno, gre za cilj je dvig bralne pismenosti oziroma neki instrumentari, s pomočjo katerega bi lahko diagnosticirali, v katerih primerih, kje oziroma pride do tega primankljaja in kako otroku, dijaku oziroma otroku, učencu ali pa dijaku potem po tej vertikali šolanja pomagati oziroma na kakšen način pristopiti k temu. Ne. Ta projekt je sicer še v začetni fazi, prvo leto, ampak kljub vsemu se poglobljeno raziskuje gradnike bralne pismenosti. In bralna pismenost ne, je pač zmožna sposobnost, ki se razvija skozi celo človekovo življenje in se ne konča s šolanjem, ne, oziroma je, se mogoče tam tudi še le začne za marsikoga. In vključuje sprejemanje informacij, kritično vrednotenje in odzivanje na informacije. Poleg tega pa se v ozadju seveda skrila tudi predvsem motivacija za branje, sposobnost branja. Se mi zdi, da je to en projekt, v katerem vsak učitelj lahko prepozna njegovo vrednost, prav zato, ker ugotavljamo vsi učitelji, ne, starejši in mlajši, da prihajajo vsaj k nam v srednjo šolo dijaki z manj razvito bralno pismenostjo, kot so bile prejšnje generacije, ker je najbolj posledica časa nesposobnosti, ne, in načina, kako usmerjamo in vodimo te dejavnosti. Tvoje naloge smo tega projekta, konkretno? Jaz sem vodja šolskega projektnega tima in vključena tudi v razvojni tim. Sicer pa poteka ta projekt na štirih področjih, in sicer bralna pismenost in razvoj slovenščine, potem razvoj slovenščina kot drugi jezik na področjih z narodnostno mešanim prebivalstvom, potem posodobljeno vlogo šolske knjižnice in pač te diagnostične pripomočke. Jaz sem en povezovalni člen med zavodom in šolo, potem med implementacijskimi šolami in razvojno šolo. Ne. Zaenkrat je naša naloga, oziroma moja naloga, naloga ožjega tima, spodbuditi čim več učiteljev, da prepozna vrednost tega projekta in da skupaj naredimo neke premike. Ker ni ne, naša naloga zvračati krivdo, da znanja ni na nekoga, ki je bil pred nami ali pa na družino, odkoder otroci izhajajo, dijaki, ampak moramo začeti tam, kjer pač je, in narediti tisto, kar se da. Ne? In če naučimo dijaka, otroka, učenca, ne? Pač v vrtcu, ne? Otroka, brat, mislim, brat zdaj, otroka v vrtcu, seveda ne naučimo brat, no? Ampak da ga neko pozitivno izkušnjo z branjem, ne, vzbudimo pri njem, skratka, ne, za to obdobje predbralnega opismenjevanja, ne, in pisanja. Če naučimo mi človeka, da bo, pripravimo do tega, da bo znal brat, da bo razumel in da bo z veseljem bral, ter kritično presojal tisto, kar bere, smo naredili vse. Mogoče nekoliko provokativno vprašanje. Misliš, da bo naša ljuba slovenščina zato kaj bolj slovenska? Pod vplivom vsega, kar se zdaj dogaja, socialnih medijev, angleščine, vsega. Jaz mislim, da kar ustrajamo pri vsaj v
šolskem sistemu pri nivoju znanja slovenščine in da je, da vredo dijaki skozi ta proces šolanja tudi pripoznajo vrednost slovenščine, čeprav se mogoče zdi, da včasih malce mačehovsko ravnamo svojim jezikom. Je pa res, zagotovo je res, da se zgodi, da tudi pri pouku slovenščine, ko beremo besedilo v slovenščini in o njem se pogovarjamo v slovenščini, da dijaki ne najdejo prave besede in včasih ponudijo angleško. Kar me skrbi in kar mislim, vloga tega, ali pa namen tega projekta, jaz mislim, da je tudi v tem, da pripoznamo, da smo vsi odgovorni za to, ne samo učitelji, a pa celo učitelji slovenščine, ampak da smo vsi odgovorni za to, kako in na kakšen način, kakšen je naš odnos do maternega jezika. Ja, tudi kot učnega jezika. Hvala. V nadaljevanju si bomo pogledali kratek filmček, s katerim prehajamo na predstavitev projekta Erasmus plus mobilnost. Koordinatorica prakse dijakov v mednarodnih vrtcih in koordinatorica izobraževanja učiteljev v tujini v okviru programa Erasmus+. Tako bi nakratko, vendar le vsebinsko dovolj obsežno predstavila Erasmus+ mobilnost. Ja, Erasmus+ program je zelo obširen program, težak 14,7 milijarde evrov, ki naj bi jih Evropska unija razdelila tja do leta 2020 4 milijonom evropskih prebivalcev. To je zelo, zelo obsežno. In sicer kot omogočanje študija, usposabljanja, omogočanje delovnih izkušenj in pa prostovoljno delo v tujini. Zdaj, leta 2017 je Erasmus Plus praznoval 30 let. Program upravlja Evropska komisija, skupaj z ostalimi organizacijami, med njimi so tudi nacionalne agencije in za Slovenijo je to SMEPIUS. Na naši šoli smo izvedli enoletni in en dvoletni projekt Erasmus plus učne mobilnosti dijakov kot praktično usposabljanje in pa izobraževanje dijakov v tujini za obdobje 2 tednov, kar je tudi minimalni obseg take vrste mobilnosti. Pošiljamo pa že koliko let? Pošiljamo jih že 3 leta na različne lokacije in sicer v evropske prestolnice, velika mesta, tako da so bili naši dijaki zdaj v 3 letih v Bragi na Portugalskem, pa v Budimpešti na Madžarskem, Dunaj v Avstriji in Milan v Tako morda bi izpostavila, katere izkušnje so tiste, ki so še posebej pomembne. Že to, da gredo v tujino, je pomembno, kaj od tega bi bilo tisto res neprecenljivo? Ja, neprecenljivo je že to, kaj gledaš, kako zadovoljni pridejo, kako bolj samostojni, bolj vedoželjni prihajajo in si želijo, da bi to izkušnjo še ponovili. Krati pa se morajo tam vseeno potruditi, da živijo v timskem duhu, tam je le skupina 12 do 15 dijakov, ki mora funkcionirati skupaj. Krati so bili pa vedno zelo pohvaljeni strani delodajalcev, da pošiljamo zanesljive, odgovorne in poštene dijake na to prakso. Da nam lahko posvežiš nekaj statistike.
Ja, ja. Res je, dijaki se te mobilnosti ne ustrašijo, veliko se jih je prijavilo, v teh letih smo izpeljali prvo leto 36 mobilnosti, 36 dijakov je šlo, dijakin je šlo na mobilnost, naslednje leto 33 dijakin in en dijak in v šolskem letu tem sedanjem kar 66 dijakov. Dijakin, od tega dva dijaka. To zagotovo poleče za seboj ogromno dela, časa in kup papirja, te ja, to obremenjuje. Ogromno dela, ogromno časa je temu namenjeno in papirja tudi preveč, čeprav je vse skupaj tudi elektronsko obdelano, ampak taka so določila, treba se držati teh pravil, ker drugače ne gre skozi, držati se moš pravil pri prijavi, potem sledijo različne različne pogodbe, spremljanje, dokumentacije, take in drugačne. In na konc koncu je treba stvar razširjati, učni izidi morajo biti znani in pa razširjeni čim širše področje. In pa na koncu je treba napisati poročilo in hkrati smo odvisni tudi od ocene poročila, če je ocenjeno nekoliko slabše, nam nekaj dotacije lahko tudi poberje, pa se bom potrudila, da ne bo. Hvala. Z nami je tudi ena izmed letošnjih udeleženk, Lara, dijakinja 3. E predšolske vzgoje. Lara, zakaj si se odločila, da se prijaviš na mobilnost in morda kakšni strahovi, s katerimi si se spopadala pred samim odhodom? Ja, na projekt Erasmus Plus sem se prijavila, ker sem želela izkusiti kakšno življenje v tujini in pa tudi videti, kako se razlikuje delo v vrtcu in pa življenje otrok v tujini od našega. In pa ker rada spoznavam nove kulture in nove ljudi in se mi je zdela zelo dobra in priložnost, da jo izkusim in tudi napredujem pri sebi. Kam šla si? Šla sem na Brago, na Portugalsko. Odločila sem se, ker sem se vedno želela iti tja, tudi njihov jezik mi je bil zelo všeč. In pa spoznati kulturo ljudi in kakšen je način življenja od našega tukaj. In če bi opisala na kratko prakso v vrtcih tam, v primerjavi z našim? Ja, seveda se razlikuje. Tam v vrtcu je bolj poudarka na varstvu kot na sami vzgoji. Otroci tudi veliko časa preživijo v vrtcu, zato so tudi bolj čustveno navezani na vzgojiteljico. Mislim pa, da jim je zelo lepo in uživajo. Bi ponovila in bi priporočila drugim? Bi ponovila, kot skupina, ki smo se odpravili na Portugalsko, smo se zelo dobro ujeli, smo tudi spletli nova prijateljstva, ki jih drugače mogoče ne bi in zato sem zelo vesela, da sem bila del tega in bi seveda ponovila še enkrat. Hvala. Lara, naših dijakov pa seveda nismo v svet poslali sami, vsako skupino je šel tudi učitelj spremljevalec in med njimi je bila tudi Maja Marc, vzgojiteljica v dijaškem domu in profesorica pedagogike. Maja, kako si doživljala svojo vlogo učiteljice spremljevalke? Jan, dobro večer, sem skupaj. Svojo vlogo predvsem zelo resno, ker peljati 13 dijaki in starih 17 let v mesto kot je Milano, je bilo tudi zame predvsem velik izziv. Zdaj, ko sem o tej vlogi razmišljala, bi pa v bistvu lahko strnila v bistvu štiri naloge. Prva je, da si kot učitelj spremljevalec tam predvsem organizator in ključna vez med dijaki, delodajalci in pa partnersko institucijo, ki v Milanu to vse ureja, kar pomeni, da poskrbiš, da dijaki pravočasno ostanejo, da pridejo na delo, da urejaš morebitne zamude, ki so posledica nepoznavanja mesta in prometa. Druga stvar je mentor in sicer v smislu usmerjevalca, kot je rekla prej že Mateja, da jim svetuješ pri izvedbi dejavnosti, ki so jih morali tam v vrtcu izvesti, da jim ponudiš mogoče nove poglede, razširiš poglede na samo delo in skušaš jim v bistvu
stvar zavedanja, da naj vestno opravljajo delo in naj vestno predstavljajo šolo in domovino v svetu. Tretjič, kot mentor v izvornem pomenu besede, to pomeni prijatelj, kolega, ki jim stoji ob strani v trenutkih, ko pogrešajo domače in so zato mogoče čustveno malce labilnejši. Četrta stvar, turistični vodnik. Večino svojega časa sem porabila za to, da sem raziskovala in spoznavala mesto, organizirala izlete, zgodovinske oglede, si kaj prebrala, da sem lahko potem to podelila. In občasno tudi kuhar, s tem, da sem jim postregla s kakšno domačo juho, ki jo v Italiji nismo dobili. In kakšna je po tvojem mnenju dodatna vrednost opravljanja prakse v tujini v primerjavi s prakso doma? Vsaka izmenjava, v bistvu vsak odhod v tujino se mi zdi za dijaka in tudi študenta super učna in izobraževalna izkušnja in življenjska izkušnja, ki dijaku v bistvu veliko dan poklicnem in osebnem področju. Predvsem za dijakinje, ki na naši šoli se izobražujejo na strokovnem programu predšolska odgoja, se mi zdi fajn, da imajo to možnost, ker lahko na tak način v bistvu primirajo vzgojne prakse, vzgojne programe doma in v tujini. In mislim, da kar smo govorile in delile mnenja, izpostavijo lahko pluse in minuse domače in tuje institucionalizirane predšolske vzgoje. In ne nazadnje, taka izmenjava oziroma delo v tujini jim je zaželjeno vsakem življenjepisu pri delodajalcu v njihovi prihodnosti. Hvala, Maja. Lansko leto smo začeli še z usposabljanjem profesorjev v evropskem prostoru. Karmen, kako pogosta in kako stara oziroma mlada je pravzaprav takšna praksa v slovenskem in v evropskem prostoru? No, praksa je ravno tako stara kot za dijake, tudi za osebje. V Sloveniji se različno poslužujejo te mobilnosti šole. Eni imajo to že kot ustaljeno prakso, drugi so malo bolj sramežljivo opazujejo to zadevo. No, mi smo šli korajžno to in 9 učiteljev, strokovnih delavcev je bilo na 2 seminarjih. Prva skupina 4 učiteljic na Dunaju, kjer so spoznavale Piklerjevo pedagogiko, in pa skupina 5 učiteljev v letu 2017 oktobru, ki so v Bragi spoznavali pedagoške pristope pri izobraževalnem in vzgojnem procesu v portugalskih vrtcih. Tukaj je ta zadeva je povezana, ne? Tako učitelji oziroma osebje in pa dijaki prijavljamo skupaj v istem projektu, ne? In učitelji imajo možnost, da spremljajo naše dijake na delovnih mestih, kjer oni opravljajo prakso, hkrati ko so oni na seminarju. Na takšen odziv si naletela pri naših strokovnih delavcih? So bili vsaj tako vedoželjni in pogumni in pozitivno naravnani kot naši mladi? Od začetka ni izgledalo tako, ne? Sem mogla kar povabiti, kar tako zelo vljudno povabiti, potem pa ja, 9 profesorjev,